Nad zgornjo ustnico imate dlake, ki si jih ne želite, tudi na bradi poganjajo trde dlake in na licih ste opazili puhaste dlačice, a obraznih dlak se je tako težko in boleče znebiti. Koža na vašem obrazu je veliko bolj občutljiva kot kjerkoli druge na vašem telesu, zato morate paziti na njo in se odstranjevanja dlak lotiti zelo nežno z brivnikom Roxy Pocket Shaver. Roxy Pocket Shaver je idealna rešitev za vaše obrazne dlake. Bolj hitro in bolj prijetno ne gre. Roxy je kompakten, diskreten in vedno na dosegu rok, za popolnoma gladko in popolno kožo. Roxy Pocket Shaver je idealen za vse tipe kože. Nežno odstrani dlake nad zgornjimi ustnicami, na bradi in na vaših licih, v nekaj sekundah in brez bolečine. In kaj najbolje? Dlake ne bodo zrasle nazaj nič debelejše. Ich verwende den Roxy fast jeden Tag. Ne mučite se z bolečim voskom, nevarnimi britvicami, bolečim puljenjem s pinceto ali kemičnimi depilacijskimi kremami. Ne počnite si tega več. Meine empfindliche Haut ist unglaublich glatt und überhaupt nicht gereizt. Das ist Wahnsinn. Roxy Pocket Shaver je primeren za vse tipe kože in vse predele obraza. Zaradi rotacijske glave, ki je prevlečena s 18-karatnim zlatom, je tudi hipoalergen. Učinkovito in zelo nežno odstrani vsako dlako, brez bolečin in v nekaj sekundah, brez draženja kože ali povzročenja rdečice. In samo originalni Roxy Pocket Shaver je popolnoma odporen na škropljenje vode. Uporabljate ga lahko tudi pod tušem, njegova značilna stilska oblika pa zagotavlja popolno diskretnost. Roxy Pocket Shaver je neverjetno učinkovit pri odstranjevanju neželenih obraznih dlak in kljub temu je videti kot šminka. Njegova elegantna, bela in rožnata zlata zunanjost je popolnoma diskretna tudi v javnosti. Samo Roxy Pocket Shaver je kompakten, diskreten in vedno pripravljen za uporabo. Das Geniale am Roxy ist, dass er aussieht wie Mascara. Was Besseres als meinen Roxy gibt es nicht. In še najboljše v njem, dlake ne bodo zrasle nazaj, nič debelejše. Roxy Pocket Shaver je enostavno popoln odstranjevalec dlak za vse tipe kože. Poglejte, za svetlo kožo, za nežno kožo, za suho kožo, za zrelo kožo, za občutljivo kožo, to je fantastično. Vsaka ženska bi rada imela popolno kožo, ampak okrog ustnic, na bradi in še posebej na licih se vse srečujemo z dlačicami. Popoln make-up je zato nemogoč. Z Roxyjem se lahko enostavno znebite teh dlačic. Zelo nežno, popolnoma brez bolečin in v nekaj sekundah. Nič več vas ne bo motilo, ko boste nanašali ličila ali kremo in še najboljše, dlake ne bodo zrasle nazaj nič debelejše. Njegova oblika zagotavlja popolno diskretnost, zato je Roxy Pocket Shaver idealen spremljevalec na poti. Doma, pod tušem, v službi, v avtu, uporabite ga kjerkoli želite ali kadarkoli želite. Es geht so sanft und schnell. Der ganze Flaum ist weg. Und ich kann mein Make-up perfekt auftragen. Viele meiner Kunden haben nach der Haarentfernung mit Hautreizungen und Ausschlägen zu kämpfen. Wachs reizt die Haut massiv. Auch Enthaarungscremes können die Haut irritieren. Aber Roxy Pocket Shaver entfernt die Haare sanft und gründlich. Ich kann Roxy Pocket Shaver nur empfehlen. Roxy Pocket Shaver ni samo zelo diskreten in neverjetno učinkovit, je tudi popolnoma varen. Nič bolečin, nič poškodb. Prepričajte se sami, popolnoma varen. Roxy ne more poškodovati niti tega balona. Kljub temu pa bo učinkovito odstranil vsako neželjeno dlako z vašega obraza. Roxy je torej temelj za popolnoma gladek videz kože in popolno ličenje. Popolnoma gladka koža v nekaj sekundah z Roxy Pocket Shaverjem. Endlich gibt es eine einfache Methode, meine Härchen im Gesicht loszuwerden. Prekrivanje obraznih dlačic z ličili enostavno ne deluje. Še posebej, ko gre za tanke, puhaste dlačice na licih. Nasprotno, ličila vsako posamezno dlačico samo še bolj poudarijo. Samo z Roxy Pocket Shaverjem boste imeli popolnoma gladko kožo in popoln make-up. Ich verwende den Roxy fast jeden Tag. Vor allem für diesen Flaum an den Wangen, den man nie richtig wegkriegt. Mit Roxy Pocket Shaver brauche ich vor dem Schminken nur mal kurz drüber gehen. Und schon sieht meine Haut fantastisch aus. Einfach spitze. Und auch mein Mann schnappt sich meinen Roxy regelmäßig, stimmt's? Ja, ich verwende inzwischen den Augenbrauen, an den Ohren und am Hals. Ich mag den Roxy.
Ne glede na to, kakšne so dlake, debele ali tanke, Roxy Pocket Shaver je tako temeljit. Enostavno je kos vsem dlakam in dlačicam. Vaša koža je potem sveža, gladka in še vedno popolnoma nežna, brez draženja, v samo nekaj sekundah. Pokličite zdaj in poslali vam bomo Roxy Pocket Shaver, kompakten odstranjevalec dlak, vključno s praktičnim pokrovčkom in nepogrešljivo ščetko za čiščenje. In udobno dostavili na vaš dom za to ugodno TV shopping ceno. Ampak to niti slučajno še ni vse. Ko boste poklicali danes, bomo dodali še eno dodatno glavo z rezili, prav tako hipoalergenično in prevlečeno z 18-karatnim zlatom, popolnoma brezplačno. Podobni izdelki, ki niso niti slučajno tako kakovostni kot je Roxy Pocket Shaver, zlahka stanejo 80 evrov ali več. Toda za Roxy Pocket Shaver niti slučajno ne boste plačali 80 evrov, niti 60 in niti 50 evrov. Danes bo Roxy Pocket Shaver z dodatno brezplačno glavo vaš za to fantastično TV shopping ceno, ki jo vidite na zaslonu. Toda pozor! Ta ponudba je strogo omejena in na voljo samo kratek čas. Torej, kaj še čakate? Pokličite takoj zdaj ali naročite udobno prek spleta na www.tvshopping.si. Es geht so sanft und schnell. Der ganze Flaum ist weg. Und ich kann mein Make-up perfekt auftragen. Viele meiner Kunden haben nach der Haarentfernung mit Hautreizungen und Ausschlägen zu kämpfen. Wachs reizt die Haut massiv. Auch Enthaarungscremes können die Haut irritieren. Aber Roxy Pocket Shaver entfernt die Haare sanft und gründlich. Ich kann Roxy Pocket Shaver nur empfehlen. Zagotovite si to nepremagljivo ponudbo na dom takoj in izberite med različnimi načini plačila. S kreditno kartico, po povzetju ali zdaj po novem tudi z nakazilom. Popolnoma brez tveganja. Nad zgornjo ustnico imate dlake, ki si jih ne želite. Tudi na bradi poganjajo trde dlake in na licih ste opazili puhaste dlačice. Obraznih dlak se je tako težko in boleče znebiti. Koža na vašem obrazu je veliko bolj občutljiva kot kjerkoli drugje na vašem telesu, zato morate paziti na njo in se odstranjevanja dlak lotiti zelo nežno z brivnikom Roxy Pocket Shaver. Roxy Pocket Shaver je idealna rešitev za vaše obrazne dlake. Bolj hitro in bolj prijetno ne gre. Roxy je kompakten, diskreten in vedno na dosegu rok, za popolnoma gladko in popolno kožo. Roxy Pocket Shaver je idealen za vse tipe kože. Nežno odstrani dlake nad zgornjimi ustnicami, na bradi in na vaših licih, v nekaj sekundah in brez bolečine. In kaj je najbolje, dlake ne bodo zrasle nazaj nič debelejše. Ich verwende den Roxy fast jeden Tag. Ne mučite se z bolečim voskom, nevarnimi britvicami, bolečim puljenjem s pinceto ali kemičnimi depilacijskimi kremami. Ne počnite si tega več. Meine empfindliche Haut ist unglaublich glatt und überhaupt nicht gereizt. Das ist Wahnsinn. Roxy Pocket Shaver je primeren za vse tipe kože in vse predele obraza. Zaradi rotacijske glave, ki je privlečena s 18-karatnim zlatom, je tudi hipoalergen. Učinkovito in zelo nežno odstrani vsako dlako, brez bolečin in v nekaj sekundah, brez draženja kože ali povzročene rdečice. In samo originalni Roxy Pocket Shaver je popolnoma odporen na škropljenje vode. Uporabljate ga lahko tudi pod tušem, njegova značilna stilska oblika pa zagotavlja popolno diskretnost. Roxy Pocket Shaver je neverjetno učinkovit pri odstranjevanju neželenih obraznih dlak in kljub temu je videti kot šminka. Njegova elegantna, bela in rožnato zlata zunanjost je popolnoma diskretna tudi v javnosti. Samo Roxy Pocket Shaver je kompakten, diskreten in vedno pripravljen za uporabo. Das Geniale am Roxy ist, dass aussieht wie Mascara. Was Besseres als meinen Roxy gibt es nicht. In še najboljše v njem, dlake ne bodo zrasle nazaj nič debelejše. Roxy Pocket Shaver je enostavno popoln odstranjevalec dlak za vse tipe kože. Poglejte, za svetlo kožo, za nežno kožo, za suho kožo, za zrelo kožo, za občutljivo kožo, to je fantastično! Vsaka ženska bi rada imela popolno kožo, ampak okrog ustnic, na bradi in še posebej na licih se vse srečujemo z dlačicami. Popoln make-up je zato nemogoč. Z Roxyjem se lahko enostavno znebite teh dlačic. Zelo nežno, popolnoma brez bolečin in v nekaj sekundah. Nič več vas ne bo motilo, ko boste nanašali ličila ali kremo. In še najboljše, dlake ne bodo zrasle nazaj nič debelejše.
Njegova oblika zagotavlja popolno diskretnost, zato je Roxy Pocket Shaver idealen spremljevalec na poti. Doma, pod tušem, v službi, v avtu, uporabite ga kjerkoli želite ali kadarkoli želite. Es geht so sanft und schnell. Der ganze Flaum ist weg. Und ich kann mein Make-up perfekt auftragen. Viele meiner Kunden haben nach der Haarentfernung mit Hautreizungen und Ausschlägen zu kämpfen. Wachs reizt die Haut massiv. Auch Enthaarungscremes können die Haut irritieren. Aber Roxy Pocket Shaver entfernt die Haare sanft und gründlich. Ich kann Roxy Pocket Shaver nur empfehlen. Roxy Pocket Shaver ni samo zelo diskreten in neverjetno učinkovit, je tudi popolnoma varen. Nič bolečin, nič poškodb. Prepričajte se sami, popolnoma je varen. Roxy ne more poškodovati niti tega balona. Kljub temu pa bo učinkovito odstranil vsako neželjeno dlako z vašega obraza. Roxy je torej temelj za popolnoma gladek videz kože in popolno ličenje. Popolnoma gladka koža v nekaj sekundah z Roxy Pocket Shaverjem. Endlich gibt es eine einfache Methode, meine Härchen im Gesicht loszuwerden. Prekrivanje obraznih dlačic z ličili enostavno ne deluje. Še posebej, ko gre za tanke puhaste dlačice na licih. Nasprotno, ličila vsako posamezno dlačico samo še bolj poudarijo. Samo z Roxy Pocket Shaverjem boste imeli popolnoma gladko kožo in popoln make-up. Ich verwende den Roxy fast jeden Tag. Vor allem für diesen Flaum an den Wangen, den man nie richtig wegkriegt. Mit Roxy Pocket Shaver brauche ich vor dem Schminken nur mal kurz drüber gehen. Und schon sieht meine Haut fantastisch aus. Einfach spitze. Und auch mein Mann schnappt sich meinen Roxy regelmäßig, stimmt's? Ja, ich verwende inzwischen den Augenbrauen, an den Ohren und am Hals. Ich mag den Roxy. Ne glede na to, kakšne so dlake, debele ali tanke, Roxy Pocket Shaver je tako temeljit. Enostavno je kos vsem dlakam in dlačicam. Vaša koža je potem sveža, gladka in še vedno popolnoma nežna, brez draženja, v samo nekaj sekundah. Roxy Pocket Shaver je primeren za vse tipe kože in vse predele obraza. To pa zahvaljujoč rotacijski glavi, ki je prevlečena z 18-karatnim zlatom in je hipoalergena. Roxy Pocket Shaver neverjetno učinkovito odstranjuje neželene obrazne dlake, a je videti kot šminka. Tako eleganten je, da je diskreten tudi v javnosti, idealno za takrat, ko ste na poti. In samo originalni Roxy Pocket Shaver je popolnoma odporen na škropljenje vode. Uporabljate ga lahko tudi pod tušem. Uporabite vaš Roxy, kadarkoli opazite neželene dlake. Idealen je tudi za trebuh, roke in dlani, ne glede na to, kje so moteče dlake. Samo Roxy Pocket Shaver je kompakten, diskreten in vedno pripravljen na uporabo. Za perfektno gladko in brezhibno kožo. Pokličite zdaj in poslali vam bomo Roxy Pocket Shaver kompakten odstranjevalec dlak, vključno s praktičnim pokrovčkom in nepogrešljivo ščetko za čiščenje. In udobno dostavili na vaš dom za to ugodno TV shopping ceno. Ampak to niti slučajno ni vse. Ko boste poklicali danes, bomo dodali še eno, dodatno glavo zrezili. Prav tako hipoalergenično in prevlečeno z 18-karatnim zlatom. Popolnoma brezplačno. Podobni izdelki, ki niso niti slučajno tako kakovostni kot je Roxy Pocket Shaver, zlahka stanejo 80 evrov ali več. Toda za Roxy Pocket Shaver niti slučajno ne boste plačali 80 evrov, niti 60 in niti 50 evrov. Danes bo Roxy Pocket Shaver z dodatno brezplačno glavo vaš za to fantastično TV shopping ceno, ki jo vidite na zaslonu. Toda pozor! Ta ponudba je strogo omejena in na voljo samo kratek čas. Torej, kaj še čakate? Pokličite takoj zdaj ali naročite udobno prek spleta na www.tvshopping.si. Es geht so sanft und schnell. Der ganze Flaum ist weg. Und ich kann mein Make-up perfekt auftragen. Viele meiner Kunden haben nach der Haarentfernung mit Hautreizungen und Ausschlägen zu kämpfen. Wachs reizt die Haut massiv. Auch Enthaarungscremes können die Haut irritieren. Aber Roxy Pocket Shaver entfernt die Haare sanft und gründlich. Ich kann Roxy Pocket Shaver nur empfehlen. Zagotovite si to nepremagljivo ponudbo na dom takoj in izberite med različnimi načini plačila. S kreditno kartico, po povzetju ali zdaj ponovem tudi z nakazilom. Popolnoma brez tveganja.